V Accessu obstaja ogromno orodij in eno je zanimivo stališče. Zanimivo stališče. To je reka, drugač, by the way. Čudno zgleda. Ker dejansko pač, kaj znamo v življenju narediti? Kad ti nekdo nekaj pripoveduje, znaš iti v dve reakcije. Ali se s tem strinjaš, ali se pa temu upiraš. A ne? Dve stvari. Nekdo ti nekaj govori in kar kimaš, ali pa si misliš, ne, jaz jim pa drugač pokazal. A ne? In greš zdaj s prijateljem, greš tamle na pir in on ti razlaga, koliko je zelo ful težko zaslužiti denar z dejavnostjo, ki jo imaš ti, ki je pač korona. A ne? In ti tako, ta prijatelj že ve, on je pa direktorček tamle in mu kar kimaš. In kaj se je zgodilo? Posadil si stališče, da je zelo težko zaslužiti denar v svojo realnost in te je odneslo. Strinjaš se, pritrjuješ mu in te je odneslo. In to postane zate res in si fakt. Mi temu odkažem. Druga stvar pa je, da ti rečeš, o, ti pa me ne boš govoril, ti že pokazala. A ne? In v bistvu greš pa v nasprotovanje ali pa negiranje. Spet te je odneslo. Kaj pa zdaj delaš? V bistvu, zdaj pa, a ne, pač kva bo on me govoril, on že nima prav, jaz vem, da je lahko drugač, si pa posadila in zdaj ti raste, zdaj pa hočeš skozi plevelček sekati. In se skozi boriš proti temu. A ne? V bistvu poganjati to, pač da je res težko zaslužiti denar, ampak skozi v bistvu ful trdo delaš, da ga vseeno zaslužiš. Skozi se boriš proti temu, ampak še zmer smo se uskladili na njegovo stališče, ki se mu zdaj upiramo, ampak pomeni, da stališče še zmer imamo, ker se mu lahko upiramo. Rešitev, da ste svobodni v vsakem trenutku dneva, boš lahko vprašala, ja, je zanimivo stališče. Energija zanimivega stališča. Karkoli vam kdorkoli pove, je zgolj zanimivo. Reče si, zanimivo mnenje, da ima to mnenje. Zanimivo stališče, da ima to stališče. Zanimivo prepričanje, da ima to prepričanje. Zanimivo je in si to v glavi ponavljaš. Valjda mu ne rečeš na glas, ja, zanimivo. Čeprav v zadnjem času ljudje ful govorijo zanimivo, zato ker je to toliko v zavedanju. Ampak lahko mu rečeš tudi, ja, prav imaš. Ampak v energiji si zanimivo. Zaradi tega ljudem vedno rečeš to, kar oni rabijo slišati. A ne rabite se jim upirati, pa tam njega prepričevati obratno. Ja, rečeš, ja, res je, prav imaš. Ampak energijsko pa tega ne kupiš. In potem te ni premaknalo, te ni odneslo ne z enim tokom reke, ne z drugim tokom reke, ampak si ostal na sredini in zdaj se pa lahko greš v vprašanje, kar je pa naše osnovno življenjsko stanje, živeti v vprašanju. In zdaj se vprašaš, kaj je pa zame mogoče zdaj? Koliko pa lahko jaz povečam svoj biznis zdaj? Kaj lahko naredim, da to situacijo spremenim? Kaj je tukaj še mogoče? Kako je lahko še boljše kot to? In greš dejansko v vprašanje, ki ti prinese nove možnosti, ki ti odpre obzorje in ti spremeni energijo. In te ni odneslo in to je rešitev. In tudi vaša lastna prepričanja, odgovore, ki jih boste pisali v delovnem zvezku, kako postati denar, naj vam bodo sam zanimiva stališča. Zanimivo mnenje, da imam to mnenje. Pač zanimivo, da mislim, da je treba za denar delati. Zanimivo stališče, da imam to stališče. Če si to 50-krat poveš, boš to razmajal. Ne bo več to resnično. Boš lahko denar prejel, pa boš malo manj delal. A ne? Ker eni ljudje pa nič ne delajo, pa skozi imajo denar. Je drugačna stališča imajo. V drugačnem okolju so odraščali. Niso nič boljši ali pa slabši kot vi. Sam drugačne stvari verjamejo. A ne? In če vi verjamete, da korona obstaja, super, jo boste imeli, vsi okrog jo bodo imeli, boste potrdili to. A ne? Če pa dejansko si odločite drugače oziroma se malo povežete s svojim telesom, ki je ful inteligentno in v bistvu ste prisotni z njim, vam telo tega ne bo skreiralo. Drugač pa naša telesa so tudi toliko inteligentna, da tudi korono si lahko sam skreiraš, če hočeš dati prav tej realnosti. Dobiš jo tudi, če si v samo izolaciji lahko. A ne? Zaradi tega, ker pač vse se da. A ne? Cool, ampak vse se da skreirati in vse se da odkreirati. Tako da, karkoli ste se skreirali sami in tudi odkreirali si boste sami.